Dobar večer in ponovno dobrodošli v dogodkih tedna. Litijski mestni svetniki so imeli v sredo svojo 22. redno sejo. Kot prvo so obravnavali točko izbira izvajalca LED zaslona. O tem, da bodo kupili večji LED zaslon, so se odločili že pred nekaj časa. Nameščen pa bo na pročelju Litijske športne dvorane. Namen tega nakupa je promocija in reklamiranje športnih in ostalih dogodkov, ki se v dvorani izvajajo čez vse leto. Namenjen pa bo tudi ostalim, ki bodo želeli na tak način obveščati javnost o svojih dejavnostih. Predsednik Dušan Hauptmann je uvodoma povedal, da so dobili več ponudb, vendar pa so ocenili, da je najboljši ponudnik podjetje Videosistemi Kranj. Ta ima več referenc pri tovrstnih poslih, ugodna pa je tudi cena, ki znaša nekaj manj kot 18 tisoč evrov. Mestni svetniki so na to v razpravi poudarili, da je nakup in postavitev zaslona prvi del projekta. Potrebno pa je tudi doreči vse v zvezi z njegovim obratovanjem. Poleg tega pa bo potrebno postaviti tudi pravila in način oglaševanja, tako za športne, kulturne in ostale dogodke. So se pa vsi strinjali, da montažo prevzame upravljalec dvorane podjetje SPL in da je prav, da se kupi kvaliteten videosistem, ki bo dolgo deloval in se ne bo kvaril. Po končani razpravi so sklenili, da se ponudnika povabi na razgovor, kjer se bodo reklo vse podrobnosti in zahteve, kakor tudi določilo točno lokacijo, kjer bo LED zaslon montiran. Sledila je točka prejeta pošta. Svetniki so razpravljali o prispelih vlogah za finančno pomoč in bili enotnega mnenja, da bodo še naprej pomagali po svojih močeh tistim projektom, ki so namenjeni večjemu številu udeležencev. Dogovorili so se tudi, da bodo za novoletno okrasitev športne dvorane in njene okolice naredili drugačen koncept, kot je bil dosedaj. Zadnja točka je bila razno. Mestni svetniki so tudi tokrat nekaj svojih razprav namenili zapletu okrog toplotne postaje in terjatev za plačilo fiksnih stroškov njenega delovanja strani investitorja družbe Istra Benzplini, kateri pa so bili brez pravne podlage. Za razjasnitev celotne situacije so že v začetku leta pozvali nadzorni odbor občine Litija, da naredi revizijo celotnega projekta, vendar ta vse do danes še ni reagiral, zato so mu ponovno poslali poziv, da to stori. S to točko pa je bil dnevni red izčrpan. Občina Šmartno pri Litiji je prejšnji petek praznovala svoj praznik. Letos je minilo že 15 let, odkar stopa po svoji poti, potem ko se je odvojila od občine Litija. Le nekaj let potem so Šmarčani določili, da bo njihov občinski praznik na dan svetega Martina, to je 11. novembra. V ta namen se je minuli teden zvrstilo nekaj dogodkov, med njimi je bila tudi slavnostna akademija. V kulturnem domu se je zbralo veliko število občanov in gostov, ki so prisluhnili petju ženskega pevskega zbora Las in prazničnim besedam šmarskega župana Rajka Meserka ter evropske poslanke Romane Tomc. Oba sta v svojem govoru poudarila, da so največja vrednota vsake lokalne skupnosti njeni prebivalci, ki oblikujejo in ustvarjajo utrip kraja in občine. Tako kot vedno, med domačimi ljudi sem srečen in rad živim v tej občini, tako kot sem povedal v svojem nagovoru. In prvenstveno smo ljudje tisti, ki gradimo občino in danes se je to tudi pokazalo. Danes ste v svojem govoru našteli kar nekaj pomembnih ljudi, ki so bili, ki so živeli v Šmartnem in seveda tudi še živijo, stavite torej na ljudi. Glejte, se ljudje krojimo ali pa delamo občino in ustvarjamo to okolje prijetno ali pa manj prijetno. Danes je pa tule tudi kar cela delegacija iz Litijske občine, župan, oba podžupana. Kakšna je v tem trenutku situacija, torej kakšni so odnosi z Litijsko občino? Ja, poglejte, gradimo na odnosih in tudi s sosednjimi občinami. In jaz verjamem, da to, kar smo zastavili z občino Litija in rešili v preteklem obdobju, da bomo s tem dobrimi koraki nadaljevali tudi v prihodnje. Veliko smo prevandrali tu okoli in zares se mi je v spomin vtisnila prijaznost ljudi, bolj kot vsi objekti, ki tukaj stojijo, vsi kilometri cest, ki so jih sicer zgradili in za kar seveda tudi vse čestitke, ampak vendarle kraje si zapomniš po ljudeh.
Ja, seveda, ljudje so tisti, ki delajo vse skupaj tole, ne? Ljudje so tisti, na katere velja staviti, pa je ta miselnost prisotna tudi v Evropi, torej v evropski politiki, ali je se tam nekoliko pozablja včasih na ljudi? Ne vem, če se pozablja na ljudi, so pač različne težave, ki jih imamo, pa na različen način jih obravnavamo, ampak vendarle vsak pri sebi in vsi skupaj pa se zavedamo, ne? Brez tega, da ljudje nekaj ne naredijo, se ne zgodi nič. Brez tega, da ljudje nekaj hočejo, se ne zgodi nič. To se pravi, mi ljudje smo za vsem, kar ta svet premore, kar premore Evropa, Slovenija in tudi Šmartno. Povejte, kako pa gledate na takšne praznovanja, torej občina Šmartno je podeželska občina, seveda daleč od centra, pa vendar ne tako daleč, pa kljub temu, kako se vam je zdelo vse skupaj tole danes? Ne, občina Šmartno sploh ni tako daleč od centra in jaz jo ne prištevam med strogo podeželske občine, to je neka mešanica. Predvsem sem povedala tudi, da se to res izjemno dobro počutim. Tudi takšna proslava, kot je bila danes, ko je bila bolj domača, ko ni bilo recimo kakšnih zelo eminentnih, vabljenih tujih gostov, se mi je izjemno dopadla zaradi tega, ker daje neko pristnost in tudi ljudje vidim, da so bili tudi zelo zadovoljni. Tako da pozdravljam takšne proslave in bom še kdaj prišla, če me bodo povabili. Slavnostne akademije so se udeležili tudi litijski župan Franci Rokavec ter oba podžupana Lijana Lovše in Boris Doblekar. Po končani prireditvi je litijski župan povedal. Kar je bilo, je bilo. Ne? Jaz lahko rečem, da smo dobri sosedje. Zato se mi zdi, da je zelo na mestu, da takrat, ko občina praznuje občinski praznik, da to tudi se pokaže z udeležbo na slavnostni akademiji. Ampak predvsem mislim, da je zelo pomembno, da znamo, preko sproti razreševati odprta vprašanja in da skoraj da bi rekel, da med občinama v tem trenutku ni nobenih odprtih vprašanj. Če pa so pa tiste, se pravi, tekoče, ki nastopijo in da jih tudi znamo premagati. Mislim, da je to zelo pomembno, sploh pa v tem času, ko zagotovo ni občinam z rožicami poslano, ko je sredstev premalo glede na potrebe, je rekel to, da so odnosi dobri še toliko bolj na mesto. Enota Doma Tisje, ki deluje v medgeneracijskem središču Šmelcu v Litiji, je letos praznovala svoj drugi rojstni dan. V ta namen je bil minuli petek poseben dogodek s pestrim kulturnim programom, ki so ga pripravili stanovalci doma, učenci glasbene šole in ostali, ki v Šmelcu delujejo. Spomnili so se začetkov in vseh težav, ki so jih spremljale, a kljub temu danes Šmelc deluje odlično. Slednje so poudarili tudi vsi govorniki, kakor tudi, da je projekt medgeneracijskega središča lahko vzorčen primer dobre prakse, ne le v Sloveniji, ampak tudi v Evropi. Skrb, da dom ne bo funkcioniral zdaj za nami, mi delujemo dobro, dom je polno zaseden, stanovalci so zadovoljni in ugotavljamo, da so gospodinske skupine pravzaprav en način, kjer so lahko ljudje zadovoljni, srečni in ne samo stanovalci, tudi zaposleni. No, danes ste v svojem nagovoru dejali, da tole postaja mesto v malem pravzaprav. Gre za seveda medgeneracijski center, za medgeneracijsko druženje, kar je nekako danes trend. Tako je. Pa sreča je, da je dom postavljen v središče mesta, ker smo dostopni tako za različne ustanove, ki so blizu nas. V Litiji je veliko ustanov, društev, šol, tako da je tudi več prostovoljcev, pa sam objekt je tako zgrajen, da so že v objektu samem glasbena šola, z nami sodeluje redno, vrtec, otroci obiskujejo stanovalce vsaj enkrat tedensko, potem so oskrbovana stanovanja, tudi z njimi se naši stanovalci družijo, prostovoljci so med njimi, tako da imamo banko, imamo frizerja, imamo trgovinco, še VDC bo k nam prišel, a ne v našo družino, tako da smo res mesto v malem z mladimi in starejšimi. No, danes pa ste postali tudi točka, prijazna točka za demenco. Kaj to pravzaprav pomeni za dom?
Ja, dom je že pred leti izvajal razne izobraževanja o demenci po različnih krajih, v korkih, društvih, univerzi za tretje življenjsko obdobje. Vendar te bolezni je čedalje več, vse več je bolanih občanov in zato smo se združili s društvom Spominčica, skupaj sodelujemo. Predvsem je ta točka, ki je v Sloveniji zdaj druga, namenjena tem bolnikom v začetni fazi demence in njihovim svojcem, da dobijo pomoč, da vejo, kam se obrniti po pomoč, dobijo podporo in vse potrebne informacije, da jim lahko pomagamo vsi skupaj. Martinova sobota je že več kot 30 let v Litiji in Šmartnem dan, ko poteka Levstikova pot od Litije do Čateža. Letošnja je bila nekaj posebnega, saj so ugodne vremenske razmere ponovno privabile nepregledne množice rekreativnih pohodnikov. Po ocenah se je pohoda udeležilo med 15 in 20 tisoč ljudi. Živahno je bilo na obeh trasah, na severni in južni, kjer so prijazni domačini ponujali različna okrepčila in seveda mlado vino, ki še ni bilo staro niti en dan. Organizacija je bila brezhibna, česar je bil še posebej vesel idejni oče in glavni organizator pohoda, Rudi Bregar. Leto so po dolgih letih spet izredno dobri vtisi in sem vesel glede vremena. Kajti zadnjih pet let nismo imeli sreče z vremenom, letos pa je spet res enkratno in ocenjujem zelo nasplošno, da je tam okrog 15 ali morda tudi malo več pohodnikov na poti. Kako je sicer tekla organizacija, glede na to, da to počnete že več kot 30 let, predvidevam, da ni bilo težav? Ne, ni bilo težav, ker je to že tako utečeno. Med potjo poskrbijo za pomoč tudi domačini. Letos pa je res malce novosti v prometnem režimu za prevoze cilje na Čatežu, pa tudi to smo že takoj v začetku rešili tako, da bo potekalo vse nemoteno. Tudi tule na Čatežu teče vse tako, kot mora? Ja, bolje, kot namazano. Po 30 letih oziroma ob 31. popotovanju je to logična posledica, ker smo se vsi naučili, organizatorji in domačini, in res tudi s pohodniki, ki sem se pogovarjal, so izredno zadovoljni, tudi zaradi vremena. Zaključek pohoda ali razhodnja je bila tudi tokrat na Čatežu, kjer je slavnostni govornik, priznani kulturnik Stane Peček pozval, da naj bo v bodoče tukaj prostor za podelitve Levstikovih priznanj. O dogajanju na Levstikovi poti pripravljamo posebno reportažo, ki bo na našem programu v prihodnjih dneh. Danes je dan slovenske hrane in ob tem že nekaj let poteka akcija Tradicionalni slovenski zajtrk, v katero so vključeni vrtci in šole. Letega sestavljajo kruh, mleko, med, maslo in jabolko. Otroke, mladino in širšo javnost na ta način seznanjajo o pomenu zajtrka, o pomenu in prednostih lokalno pridelanih živil oziroma živil, ki so pridelana oziroma predelana v Sloveniji, pomenu kmetijstva in čebelarstva ter njunem vplivu na okolje in o pravilnem ravnanju z odpadki. Pomembno je tudi ozaveščanje o pomenu zdravega načina življenja, vključno z gibanjem in športnimi aktivnostmi. Ideja je dobra, predvsem zato, ker dobimo tudi nekaj sredstev, pa nekaj donacij in predvsem medu. Da bi bilo pa ne vem kako grozno posebnega v vrtcih, pa to ni. Mi imamo večkrat na jedilniku tako med, maslo, jabolka, imamo v bistvu vsak dan skoraj, če ne vsak teden, pač sadje menjavamo. Vsekakor je pa ta akcija dobra za širitev ozaveščanja glede slovenske hrane, glede zdravega prehranjevanja, to pa pozdravljamo. Kako sicer tudi med letom v vrtcu zagotavljate domače proizvode, domače pridelke, posegate po njih? Posegamo po domačih pridelkih, kolikor se pač da. Imamo domača jabolka, imamo domači med, sicer pa smo pa malo vezano na sredstva in pač dobavitelji. Se pa tudi poslužujemo pač domače okoliških kmetov, je pa največji problem pač količina. Mi kuhamo za več kot 700 otrok in ko rabimo neko živilo, ga rabimo pač malo večje količini.
Prehranske navade v vrtcu naših otrok so dobre. Ne gre samo za današnji dan, gre za vse skozi. Imamo vsakodnevno na jedilniku sadje, raznovrstno sadje. Navajamo jih na nova živila, ki jih morda doma niso vajeni. Začnemo z majhnimi količinami, potem pa pač otroci zostrijo ta okus, tako da kakšnih večjih težav ne opažamo. Slovenski zajtrk ni nič posebnega za nas, med imamo na jedilniku večkrat, tudi mnogi prav tu na Vačah imajo celo nek projekt, ki starši prinesejo med in ga imajo res vsak dan v čaju, če ne drugače. Najprej bi povedala, da mleko smo dobili iz kmetije Osolnik iz Slivne, 6 litrov, danes sveže, sem ga šla jaz iskat, tako da je direkt izpod pipce. Druga stvar je med, med je dala naša delavka, čebelarka, Zdenka Juvana Gode. Kruh je spekla tudi naša delavka, to je Jelena Šlankovič, zelo dober, dišeč, tako da je danes zjutraj pečen. Jabolko smo dobili iz Litije, iz vrtec je zagotovil in tudi maslo. Kivi, kljub temu, da ni vedno tradicionalno, pa smo dobili od Sonje Zidar Urbanija, je pa iz slovenskega Primorja. Otroci imajo ta tradicionalni zajtrk zelo radi, drugače ga večkrat jemo, med in maslo je zelo velikokrat na našem jedilniku, ker vrtec Litija ima zelo dobro kuhinjo in to imajo zelo radi, tako med in maslo imajo pa na razpolago, da lahko jejo ali eno, ali drugo, ali pa oboje. Ena izmed prireditev, ki jih pripravlja knjižnica Litija, so pogovorni večeri Zanimiva znanost. Namenjeni so predstavitvi diplomskih del domačih diplomantov iz najrazličnejših področij. Tako se je v torek predstavila univerzitetna diplomirana etnologinja in kulturna antropologinja Ana Savšek s svojim diplomskim delom Rečni promet na Savi od prazgodovine do danes. Na študiju etnologije in kulturne antropologije me je pritegnilo predvsem to, da je Sava zelo zaznamovala naše kraje. Način življenja je bil zelo povezan z rečnim prometom po Savi, kraji ob Savi so cveteli in ravno to me je pritegnilo, da se poglobim v to temo in raziščem tisti del naše zgodovine, ki nas je tako zaznamoval. Diplomirala sem pri profesor Janezu Bogataju. Že leta 2010 sem se pa z veseljem odzvala temu povabilo knjižnice Litija, sicer po 7 letih od zagovora moje diplomske, ampak še vedno mi je to ta tema pri srcu, tako da z veseljem. Ana, pa ste našli kakšne nove podatke v času, ko je nastajala vaša diplomska naloga, v času vašega intenzivnega dela, raziskovanja in tako naprej? Veliko sem bila po terenu, obiskala sem se kraje, ki so bili povezani z rečnim prometom in da obstajajo zato tudi podatki iz različnih virov. Vse od Zaloga pa do meje Slovenije s Hrvaško, se pravi ob celi strugi, sem opravila veliko terenskega raziskovalnega dela. Predvsem zanimive so bile vlečne poti ob reki. To so uporabljali za vleko ladi navzgor proti toku, kar je bilo zelo težaško opravilo in zato so uporabljali po večini vole, včasih pa celo tudi kaznence, se pravi, to je bila tista najhujša kazen, tako težaško opravilo. Je kakšna primerjava z izkoriščenjem reke Save v pradavnini in danes? Mislim, da takrat, ko je Sava najbolj cvetela v smislu, da je bilo življenje zelo vezano na reko, s tistim časom do danes pravzaprav ni primerjave, ker po mojem mnenju premalo izkoriščamo reko kot ogromen potencial v našem prostoru. Bi poudarila to, da bi morali urediti rečne brežine za kolesarske poti, za sprehajalne poti s primerno urbano opremo ob reki klopcami in na ta način bi prebivalci zares začutili povezavo z reko. Priznana slovenska etnologinja in profesorica angleščine Dušica Kunaver vabi na predavanje Mavrična bližnica do temeljev evropskih jezikov. Predavanje bo v Evropski hiši v Ljubljani, Dunajska 20, v torek ob 16. uri in je brezplačno. Vabeni vsi, ki vas zanima, kako se na najlažji način naučiti tujega jezika ali pa izpopolniti svoje znanje.
Gledali ste oddajo Dogodki tedna. Lep večer in lahko noč.